Dan. V današnjem ekonomskem kotičku bomo izbrali najcenejšega ponudnika zemljskega plina v Sloveniji. Zima je že tukaj in gospodinstva se že ogrevajo, kar pomeni, da so družinski proračuni še dodatno obremenjeni. Na voljo so različni energenti za ogrevanje stanovanja ali hiše: gorilno olje, zemljski plin, drva, elektrika in drugi obnovljivi viri energije. Vsako teh energentov ima svoje prednosti in slabosti. Tokrat se bomo osredotočili na zemljski plin, predvsem na njegovo ceno pri različnih ponudnikih v Sloveniji, in teh je kar nekaj. Od leta 2007 je tudi trg zemljskega plina odprt, kar pomeni, da potrošniki lahko prosto menjate dobavitelja zemljskega plina. Zaradi nedavnega vstopa novega ponudnika na trg zemljskega plina in napovedanih znižanj cen zemljskega plina drugih ponudnikov bo najverjetneje več potrošnikov želelo zamenjati dobavitelja. Zato smo pripravili primerjavo cen med različnimi ponudniki zemljskega plina. Trenutno je najcenejši ponudnik zemljskega plina v Sloveniji GNI, kjer znaša cena kubičnega metra zemljskega plina malenkost manj kot 35 centov in dodajajo, da do 31.12.2014 njihove cene ne bodo presegle 39,5 centa na kubični metr zemljskega plina. Za primerjavo, povejmo, da pri petrolu cena kubičnega metra zemljskega plina znaša malenkost manj kot 40 centov, pri energetiki Ljubljana pa malenkost manj kot 36 centov na kubični meter. Za primerjavo, poglejmo stroške zemljskega plina pri letni porabi 1000 kubičnih metrov pri različnih ponudnikih zemljskega plina v Sloveniji. Cene veljajo na dan 13.12.2012. Vidimo torej, da zmenjavo dobavitelja zemljskega plina lahko v enem letu prihranite več deset evrov. In kako zamenjati dobavitelja zemljskega plina? Enostavno. Menjava dobavitelja zemeljskega plina je brezplačna in menjavo v celoti uredi novi dobavitelj, komu boste sporočili vse potrebne podatke za menjavo. Osebne podatke, številko odjemnega mesta, kdo je trenutni dobavitelj - vse podatke boste našli na svojem računu. Na podlagi posredovanih podatkov boste od dobavitelja v nekaj dneh po pošti dobili v podpis dva izvoda pogodbe o dobavi. Oba izvoda podpišete in ju vrnete s priloženo povratno ovojnico na naslov dobavitelja. Ta bo izvodo podpisal in vam enega vrnil. O poteku postopka zamenjave vas bo dobavitelj obvestil, prav tako tudi o predvidenem točnem datumu izvedbe zamenjave. Hvala lepa za vašo pozornost. Vabljeni tudi, ko gledam naslednjega ekonomskega kotička. Nasvidenje.